Po teh pogovorih je predsednik je vprašal tudi mene, kako bi reagiral na predlog malih strank, da se pojavi neko tretje ime. Jaz sem pač povedal, da bi razmislil o tem, če bi se pojavilo ime, ki bi bilo tudi za nas kredibilno. No in kaj povedal Marko Volče, za me to dobro ime, mi da sem sodelovala, ko je bil v Novi Ljubljanski banki, jaz v Mercatorju, zelo dobro, ga zelo spoštujem. In v tem trenutku sedaj imajo male stranke to možnost, da to, kar so razlagale, pokaže, da so resno mislili, ko so govorili o neki ustavni večini, mi bi to ime podprli in v tem trenutku, če bi to ime podprli, pač jaz ne bi kandidiral več, ne bi prevzel tega mandata. In tudi moja odločitev je, da ne bi šel v vlado na noben položaj, kajti že pred volitvami sem povedal, da sem lahko samo v izvršilni funkciji, nisem nič krivil in mislim, da se nam na dolgi rok to sigurno pokaže kot dobro, kajti mi bomo ostali načelni, smo načelni in državljanke državljani bodo to ocenili.